to današnje srečanje tudi posneli, za kar ste verjetno sedaj prejeli tudi obvestilo od samega programa Zoom, z namenom, v bistvu, da si ga lahko ogledate tudi še kdaj kasneje. Kot sem želel povedati, se pravi, ključni namen je danes, da vam predstavimo povratno akcijo v Erasmus Plus program v to novo programsko obdobje, in sicer mobilno študente osebja v tercijarnem izobraževanju. Gre za mednarodno dimenzijo, torej K171. Danes se bomo sprehodili bolj kot ne skozi sama pravila programa, se pravi, kakšne novosti ta akcija prinaša glede na prejšnje programsko obdobje. V januarju bomo pa organizirali še eno tovrstno srečanje, kjer se bomo pa morda malo bolj podrobno lotili same prijavnice oziroma prijavnega obrazca, tako z vidika vsebine, kot tudi z tehničnega vidika, se pravi, kaj je potrebno, kje klikniti, kako izpolniti in pa predvsem, ker gre tudi za vsebinsko vrste prijave, kaj je potrebno kje utemeljiti z vsebinskega vidika. Toliko, da morda že na začetku uskladimo pričakovanja. Mednarodna dimenzija v Erasmus Plus je tudi ena od ključnih prioritet novega programskega obdobja. Z novim programom se je malce spremenilo tudi samo poimenovanje tako imenovanih programskih držav in pa partnerskih držav, ki smo jih poznali do sedaj pod temi izrazi, se pravi programske države, na tem zemljevidu označene sivo barvo, so države članice Evropske unije in pa tretje države povezane s programom, se pravi, gre za tudi tiste države, s katerimi lahko sodelujete v okviru akcije K131, a ne? Potem pa partnerske države so pa sedaj tako imenovane tretje države, ki niso povezane s programom in so obarvane zeleno, se pravi, cel preostali svet. Zdaj, za namen v bistvu nekega lažjega razumevanja in pa komunikacije smo se na nacionalni agenciji odločili, da bomo neformalno vseeno obdržali ta poimenovanja, se pravi programske in partnerske države, ker se nam zdi, da smo se sedaj vsi skupaj na to navadili in v resnici tudi komisija še naprej uporablja te izraze. Gre samo v bistvu za formalne zapisek v nekih uradnih legalnih dokumentih, ki pač iz teh zakonodajnih razlogov morajo biti takoj poimenovane te države, kot so sedaj po novem. Z novim programskim obdobjem so se spremenile tudi nekoliko same regije. Se pravi, upravičene regije za sodelovanje v okviru mednarodne dimenzije K171. Imamo v bistvu teh nekaj regij, se pravi, gre za 12 regij. Začnemo z Zahodnim Balkanom, ki pokriva še vedno Albanijo, Bosno in Hercegovino, Kosovo in Črno goro. Potem imamo tudi vzhodno partnerstvo, ki ostaja precej nespremenjeno, se pravi, gre za tele sosednje države, Armenija, Azerbajdžan, Belorusija, Gruzija, Moldavija, Ukrajina, sosednje v smislu Evrope. A ne? Potem imamo Južno Sredozemlje, ki prav tako ostaja precej nespremenjen. Rusija še vedno ostaja kot neka svoja regija, pod regijo 4. Potem pa začnemo prihajati do regij, kjer pa so spremembe in sicer niso več države razporejene glede na prihodke recimo teh držav, kot smo to prej poznali, a ne, ampak so zdaj res geografsko razporejene v regije, tako da se pa znotraj regije lahko nahajajo tiste države, ki so v razvoju in pa tudi tiste države, ki imajo visoke prihodke. In
Prva taka je že, kot vidimo, regija 5, se pravi Azija, ki sedaj po novem vsebuje tudi Južno Korejo, Japonsko, ne, Singapur pa Tajvan. Potem imamo v Srednjo Azijo, ta je ostala taka, kot je bila. Novost tudi za Srednji vzhod imamo v bistvu tudi Združene arabske emirate, Bahrajn, Kuvajt, Oman, Katar pa Saudsko Arabijo, ki so upravičene tokrat za sodelovanje. Potem nova regija Pacifik, kamor spadajo tudi Avstralija in Nova Zelandija, se pravi, a ne, tu se tista prejšnja razvita, kak je že bila, ker smo imeli skupaj v bistvu Avstralijo, Novo Zelandijo pa Japonsko, ja, razvite azijske države, ne, so se zdaj razpolovile in šle v bistvu vsaka v svoje, glede na geografske dejansko umiščenosti. Potem imamo podsaharsko Afriko, ki zajema precejšno število držav, Latinsko Ameriko, ki je nazaj dobila Čile in Uragvaj, ki so se v zadnjih letih v K107 sta se te dve države uvrstile k ZDA in pa Kanadi, se pravi razvitih držav Amerike, Amerik, in pa potem še novo regijo Karibi in pa sedaj ZDA in Kanada kot svoja regija, kar je po eni strani dobra novica. Če pogledamo malo razporeditev sredstev, pri K131, ne, vemo, da je šlo v bistvu za precejšno povečanje sredstev z novim programskim obdobjem. Pri mednarodni dimenziji, ki je financirana iz sredstev za zunanjo politiko, žal ni tako, smo pa pač, se je pa delež teh sredstev nekoliko povečano, se pravi iz 1,9 milijarde evrov iz prejšnjega programskega obdobja smo sedaj prešli na 2,1 milijardi in pa tudi samo razmerje med regijami se je nekoliko spremenilo. Kot lahko vidite na tem desnem krogcu ali pa tortici, bo največ sredstev namenjeno sodelovanju z podsaharsko Afriko, kar 26% celotne tortice, se pravi celotnega proračuna, in pa kar je nekako tudi dobra novica za Slovenijo oziroma vas, naše institucije, ki tradicionalno zelo dobro sodelujejo z državami Zahodnega Balkana, naslednja pač največja regija, recimo temu je ravno Zahodni Balkan z 19% celotnega proračuna. Če si še pogledamo okvirni proračun za Slovenijo za letošnje razpisno leto, vse skupaj bo ta akcija imela na voljo oziroma ima na voljo 2,1 milijona evrov. Če pa še pogledamo razporeditev po samih regijah, Zahodni Balkan dobrih 380 tisoč evrov, potem vzhodno partnerstvo 250 tisoč evrov, kar je nekoliko več kot običajno. Potem Južno Sredozemlje, še vedno precej visok znesek, 345 tisoč evrov. Pri Rusiji smo nekje tam, kjer smo bili, 144 tisoč evrov. Azija na žalost nekoliko manj, predvsem tudi iz vidika, glede na to, da so zdaj še zraven države z višjim standardom, torej slabih 200 tisoč evrov, potem v Srednja Azija dobrih 50 tisoč evrov, v Srednji vzhod 17 tisoč evrov, Pacifik 20. Zdaj pa v bistvu ta najbolj pomemben nekak, oziroma najbolj presenetljiv znesek je seveda regija za podsaharsko Afriko in sicer kar dobrega pol milijona evrov imamo tu. Ne? Tako da, kar se tega tiče, je to en signal in mogoče tudi z naše strani že apel, da začnite razmišljati, kako bi v bistvu
okrepili ta sodelovanja z partnerji iz afriških držav, oziroma če jih še nimate, kako bi jih lahko pridobili, kajti verjetno, če pogledamo statistiko za nazaj, ne, dejstvo je, da do sedaj smo imeli največ popraševanja za naslednje regije, in sicer Zahodni Balkan, vzhodno partnerstvo, Rusija, pa potem nekako je sledila Azija, pa seveda Severna Amerika, ne, se pravi ZDA in Kanada. Za Afriko smo imeli precej manj sredstev, nekje vse skupaj, recimo, da jih je bilo na voljo 60 tisoč evrov, pa jih v resnici v nobenem razpisno letu nismo 100% razdelili, ne? Se pravi, popraševanja tako rekoč ni bilo. Zadostnega, sedaj imamo pa precej več denarja, tako da pač z te strani apel na vaše institucije, da razmislite v bistvu interno, kaj so tiste priložnosti, ki jih imate ali pa ki bi si jih želeli raziskati v tej regiji z institucijami, ki prihajajo iz teh držav, ker nekako prejeti sredstva za to regijo ne bo tako težko kot naprimer verjetno za Zahodni Balkan, ker je običajno popraševanje kar 11-kratno od tistega, kar je na voljo sredstva. Ne. V praksi to pomeni, čist konkretno, če povem, da če želite sodelovati z Zahodnim Balkanom, morate v okviru razpisa v bistvu prejeti na 90 točk, ne, vaša vloga. Enako velja naprimer za ZDA, Kanado, za prej bila pač razvita Azija in podobno. Sedaj pa, če pogledamo, imamo v bistvu za Afriko skupaj z Južnim Sredozemljem, ki je v bistvu Severna Afrika, ne, 900 tisoč evrov na razpolago. Tako da priložnosti za sodelovanje z Afriko je ogromno. Prečne prednostne naloge novega programa Erasmus verjamem, da sedaj že zelo dobro poznate, ker jih nekako poudarjamo na vseh naših srečanjih in enako ta prednostna področja, se pravi vključujoči Erasmus, zeleni Erasmus, digitalni Erasmus in pa aktivni Erasmus veljajo tudi za to povratno akcijo K171. Morda ne vas potolažim, da kar se tiče digitalnega Erasmusa, pri K171 ne bomo še šli v Erasmus without paper in v digitalne medinstitucionalne sporazume, niti v digitalne learning agreemente, torej ostajamo še za enkrat na papirju. Bo pa vsa ta dokumentacija nekako vseeno usklajena tudi z K131, ravno zaradi tega, da ne bo prevelikih razlik in pa potem, ker se pričakuje, da vseeno tekom programskega obdobja, da se bo tudi pri K171 oziroma mednarodni dimenziji prešlo na digitalno poslovanje. Mogoče še to obvestilo, ki ste ga prav tako verjamem do sedaj že navajeni, se pravi, ta predstavitev ni del razpisne dokumentacije in tudi ni pravno zavezojoča. Pravno zavezojoči so v bistvu uradni razpisni dokumenti, ki jih pač najdete na naši spletni strani. V primeru kakršnihkoli dvomov ali nejasnosti vedno obvelja angleška različica vodnika za prijaviteljev, je pa na voljo tudi že slovenska različica in sicer na naši spletni strani kot omenjeno. Je pa v pripravi strani Evropske komisije tudi priročnik za akcijo K171, katerega smo prav tako se do sedaj že navajeni nekako, da z vsakim razpisnim letom je bil posebej pripravljen še ta priročnik, ki je še dodatno pojasnil vsa pravila. Torej, če še enkrat obnovimo, razpisna dokumentacija za 2022, kar morate nekako obvezno pogledati, je vodnik za prijavitelje, potem sam razpis Erasmus plus programa. V naslednjih dneh bomo objavili tudi pravila za projekte o mobilnosti za študente in osebje v terciarnem izobraževanju za Slovenijo, se pravi, to gre tudi za en dokument, katerega smo navajeni nekako, kjer navedemo, če bodo kakršnekoli dodatne omejitve
pri kakšnih regijah, kar se tiče samih prijav, glede na pač višino razpoložljivih sredstev, in pa kjer navedemo v bistvu tudi pravila nekako oziroma usmeritev, ki se jih bomo držali pri razporejanju sredstev glede na doseženo število točk in pa pač tudi sam proračun ne je vključen v ta dokument. In pa kot omenjeno, ko bo pripravljen in objavljen priročnik za sodelujoče organizacije v KAST 71, ga bomo prav tako objavili na naši spletni strani. Zdaj, v bistvu za vse projekte mobilnosti na področju terciarnega izobraževanja je namen nekako doseči različne učinke na področju terciarnega izobraževanja, se pravi tako na rami posameznika, organizacije, kot tudi sistema. Zdaj, ali gre to za razvoj kompetenc, potem samo učinek na zaposljivost študentov, naprimer na karierni razvoj akademskega strokovnega osebja, neke nove načine, izboljšane načine delovanja organizacij, bolj dinamično, zavzeto, profesionalno delovno okolje, se pravi, gre za različne nivoje učinkov, ki si jih želimo skozi programe Erasmus Plus in pa projekte mobilnosti doseči. Pri mednarodni dimenziji je pa seveda tu dodan podarek še ne samo na razvoju vaših institucij kot institucij prijaviteljic, ampak tudi pač vaših partnerjev, torej partnerskih institucij, predvsem kar se tiče tistih držav, ki so v razvoju, se pravi tistih institucij prispevek sistemu terciarnega izobraževanja v tistih državah, študentom in pa osebju tam. In ker gre za v bistvu prijavni obrazec ali pa pač akcijo, kjer se prijavljate za nepovratna sredstva, za neko vsebinsko prijavnico, je to toliko bolj poudarjeno in pomembno, da znate res dobro utemeljiti, kakšni so pričakovani učinki tega vašega sodelovanja z izbranimi partnerji in kako bojo doprinašali v bistvu k uresničevanju vaše strategije internacionalizacije in pa strategiji vaših partnerjev. Vse to, kot omenjene, se pravi cilji projektov, naj bi se skladali oziroma doprinašali k vaši institucionalni strategiji. Zdaj nekatere institucije imate samo internacionalizacijo vključeno v splošne strategije, nekateri imate posebej tudi strategije internacionalizacij. Na vse te dokumente je dobro oziroma je potrebno, v bistvu, da se sklicujete tudi, ko boste pisali prijavo za KAST 71. Seveda imate pa pač kot to zahteva nekako sam program in pa iče listina, da imate vaše institucionalne Erasmus policy statemente, ki prav tako odražajo smer, v katero želite priti preko mednarodnega sodelovanja v okviru Erasmus Plus programa. Je dobro, da se na to sklicujete tudi v okviru navajanja ciljev tega projekta. Zdaj ta del bomo šli malo bolj na hitro, ker verjam, da ste ga vsi slišali že včeraj v prezentacijah KAST 31, zapravo upravičene institucije, enako kot za akcijo KAST 31, mora biti akreditirana visokošolska ali višješolska institucija iz programske države, torej Slovenija v našem primeru, in pa morate biti nosilci EČE listine za novo programsko obdobje oziroma akreditiran konzorcij v okviru akcije KAST 130. Upravičene aktivnosti v okviru KAST 71, zelo podobno kot pri KAST 31, se pravi imamo mobilnosti študentov z namenom študija ali pa prakse in pa mobilnosti osebja z namenom poučevanja ali pa usposabljanja. Enako kot v KAST 31, tudi v KAST 71 bodo možne fizične ali kombinirane mobilnosti, dolgotrajne ali kratkotrajne, gre pa pač za vse mobilnosti z državami
ki niso povezane s programom oziroma tako imenovanimi partnerskimi državami. Zdaj, kar se tiče samega vodnika, ne, oziroma ko ste prebirali uradno dokumentacijo, morda bodite pozorni, kajti v sami tej dokumentaciji ni navedb z imeni akcij oziroma temi okrajšavami akcij, se pravi K171, K131 in tako naprej, ampak so pač morda ključne besede, s katerimi boste razločili ali pa potem nekako našli, da se nanašajo na K171, je vse, kar je vezano na external policy funds, se pravi, gre za sredstva za zunanjo politiko, če berete slovensko različico, ali pa non-associated countries, ne, ki so pač države, ki niso povezane s programom. To so nekako te ključne besede in ko vidite to omenjeno, takrat vodnik govori o K171 pravilih. Ja, kot omenjeno že, se pravi, same študentske mobilnosti v okviri imamo za namen študija prakse. Pri praksi za razliko od K131 ostaja to, da pač diplomanti niso upravičeni do mobilnosti za prakso. Potem stopnje študija pač tudi ni omejitev razen v določenih regijah, do tega pridemo še. Potem upravičeni vsi študenti, ki so vpisani na vaše institucije od prvega letnika dalje, se pravi tudi tiste omejitve, da morajo biti vpisani vsaj v drugi letnik, ni več. Zdaj, kar se tiče trajanja in oblik mobilnosti, tu je precej poenoteno z K131, s to spremembo, da pri mobilnosti osebja, kar bomo videli tu, je pač najmanj 5 dni. Tako da tu se ne bi mogoče predolgo zadrževal. No? Zdaj, kar se tiče pa samih sredstev, tukaj pa so kar nekatere razlike od K131. Prva je že ta, da za organizacijsko podporo prejmete 500 evrov na samega udeleženca. Do tega znatnega povišanja teh sredstev je prišlo v bistvu z namenom, da se iz teh sredstev lahko krije tudi stroške vezane na pridobitev vize ali pa zavarovanj in tako naprej, ker smo pač na podlagi prejšnjega programa ugotovili, da je bilo teh stroškov precej in so tudi predstavljali velikokrat omejitve oziroma ovire za izvedbo mobilnosti. Sploh za Slovenijo vemo, da pač, ker imamo zelo omejeno število konzulatov in ambasad v tujini, je pridobitev teh dokumentov še toliko težje. Ne? Potem individualna podpora za študente znaša med 700 in 900 evri na mesec, za osebje med 140 in 180 evrov na dan in pa 70 evrov na dan do 14. dneva aktivnosti oziroma med 15. in 30. dnevom aktivnosti 50 evrov na dan, če gre za kratkoročno kombinirano mobilnost. Kriti so seveda tako za študente, kot za osebje tudi potni stroški, glede na pač pas razdalje, kar smo tudi že navajeni iz prejšnjega programskega obdobja. Kot veste, nekako na CMIP-ju so vedno stremimo tudi, da so rezultati pa projektni rezultati in pa učinki trajni, se pravi, da trajajo tudi po samem zaključku projektov. Zdaj na CMIP-ju so merimo to trajnost nekako z našo novo lestvico na 4 nivojih in sicer na ravni posameznika, institucije in pa potem sistemski ravni. Zdaj pa, če gremo še na same geografske prioritete, kar se tiče akcije K171. To je tudi nekaj, kar že poznamo v bistvu iz prejšnjih obdobij. In sicer pri regiji 5, torej sodelovanje z Azijo, imamo nekaj teh omejitev.
Tu bom povdaril, da za vas osebno, oziroma osebno, za vas kot institucije, to ni tako bistvenega pomena, je pa morda znak oziroma usmeritev, da veste, da lahko nacionalne agencije pač te geografske prioritete uporabimo pri sami razporeditvi sredstev. Se pravi, na ravni programa nekako moramo zagotoviti, da bo naprimer vsaj 25% sredstev za sodelovanje z Azijo šlo za sodelovanje z najmanj razvitimi državami iz te regije. Ali pa največ 25% za države z najvišjimi prihodki. To v praksi lahko pomeni, da pač če bo naprimer na tem razpisu sodelovanja za oziroma popraševanja za sodelovanje z državami z najvišjimi prihodki več kot za 25%, a ne razpoložljivih sredstev, lahko pač omejimo potem na teh 25% in vse ostalo, vse ostale zaprošene mobilnosti za te države najprej nekako porežemo oziroma se odločimo, da jih ne bomo sofinancirali. Precej pogosto se to pozna pri sodelovanju s Kitajsko in Indijo, ki ima sta tudi v tem primeru omejitev, se pravi maksimalno 15% razpoložljivih sredstev za Azijo se lahko porabi za sodelovanje s Kitajsko oziroma 10% za sodelovanje z Indijo. To sta tudi nekako za naše institucije najbolj zaželeni državi za sodelovanje iz te regije, kar pomeni, da morate imeti precej visoko število točk doseženih, da dobite odobrene projekte s temi državami, pa še tu se najprej v bistvu poreže, ko se razdeljuje sredstva. Potem imamo pri regiji 8 Pacifik, se lahko maksimalno v bistvu dobrih 86% porabi za države z najvišjimi prihodki. Pri podsaharski Afriki vsaj 35% za najmanj razvite države in pa največ 8% za vsako državo. Tu bom rekel, glede na to, da želimo mi spodbuditi sodelovanje z katerokoli državo iz podsaharske Afrike, na ravni nacionalne agencije ne bomo upoštevali zaenkrat teh geografskih prioritet in bomo pač v bistvu nekako spodbujali sodelovanje s katerokoli državo, ne glede na te prioritete. Imamo tudi mogoče to srečo, da kot majhna programska država in glede na naš pač delež sredstev, glede na celotna sredstva, nimamo glih velikega vpliva na doseganje teh prioritet na programski ravni, tako da si včas lahko prvoščimo, da jih ne upoštevamo. Ampak to tako potiham. Pa potem regija 10, Latinska Amerika, maksimalno 30% sredstev se lahko porabi za sodelovanje z Brazilijo in Mehiko. Potem pa še ena novost za to programsko obdobje in sicer imamo tudi prioritete za vključenost in sicer pri regiji 2 vzhodno partnerstvo minimalno 40% za študente z manj priložnostmi mora biti porabljeno in pa regija 3 južno sredozemlje minimalno 65% za študente, na splošno za študente, od tega pa pol z manj priložnostmi, za študente z manj priložnostmi. To je mogoče spet samo signal za vas, da ko bomo razdeljevali sredstva, bodo imele mobilnosti študentov prednost pred mobilnostmi osebja. Če bo potrebno glede na omejitev sredstvi kaj rezati, bomo pač najprej nekako zavrnili zaprošene mobilnosti z osebjem in šele na to rezali mobilnosti za študentske mobilnosti. Zdaj pa pridemo do omejitve odhodnih mobilnosti študentov. To je tudi nekaj, kar poznamo v bistvu od prej že. In sicer glede na to, da imamo v novem programu samo dva finančna mehanizma in sicer en je IPA, se pravi, gre za predpristopno pomoč in se dotika Zahodnega Balkana, se pravi samo ene regije in za to regijo teh omejitev ni.
Potem imamo pa drug finančni mehanizem, ki se po novem imenuje NDICI, in pa so v bistvu združeni vsi ostali finančni mehanizmi v tem, in znotraj tega finančnega mehanizma je vseh ostalih 11 regij, in znotraj teh regij so določene države, ki spadajo na seznam OECD-ja, tako imenovan ODA list, gre za manj razvite države, in pri teh državah so omejene odhodne mobilnosti na prvi in drugi stopni, kar pomeni, da lahko izvajate samo odhodne mobilnosti študentov, doktorskih študentov, se pravi na tretji stopni. Zdaj, da vam malo olajšam celotno zadevo, ker je pač precej komplicirano, sem vam tu pripravil to tabelo držav in v bistvu vse oranžno obarvane nimajo teh omejitev. Se pravi, vse, ki so pa črne, pa za njih velja ta omejitev odhodnih mobilnosti študentov. Ok, preden gremo naprej, bi mogoče zdaj tu malo odprl prostor za vprašanja, če karkoli takega. Zdaj vidim, da Aljoša je že napisal v chat, kdaj bo priročnik na voljo, še ne vemo, na žalost. Določene informacije smo šele danes prejeli, tako da sem še danes dopolnjeval tole prezentacijo, ampak obljubili so, da ne bi v januarju objavili priročnik. Upam, da priročnik onda že na začetku. Bibi? Ja, hvala lepa. Tole glede vključenosti bi samo rada, mogoče če mečkan več poveste, kako ćemo pa mi vnaprej vam v prijavi že povedati, kateri študenti bodo oziroma bojo upravičeni do tega dodatka. Ne bo vam treba povedati. O prijavi vam ne bo potrebno povedati, kateri bojo. Ja, to pa potem vi to lahko izračunate, koliko daste takim, če še ne veste tega vnaprej. Glej, nisem razumela, no. Ne, se pravim, to bo vodilo predvsem v smislu, da bomo dali prednost študentskim mobilnostim na splošno, ker potem pomeni, da imamo pač več študentskih mobilnosti in od teh študentskih bo verjetno pač potem večjih lahko takih, ki bi bili z manj priložnostmi. Dobro. Zdaj pa glede teh z manj priložnostmi, to je tudi v bistvu novost pri tem ukazu 171. Kako se predvideva, da bodo iz tujine dokazovali upravičenost udeleženci z manj priložnostmi, študenti z manj priložnostmi, a se kaj ve, kako je to komisija predvidla? To komisija, podobno kot pri KAS 131, ni predvidla, kako ne bi se dokazovalo. Smo se pa ravno včeraj smo imeli sestanek delovne skupine, pogovarjali na to temo. Zdaj, to bo predvsem odvisno v bistvu od nacionalne agencije in pa od samih institucij. Mi na CMEPIUS-u smo se pogovarjali, da bi se šli podoben sistem kot pri KAS 131, se pravi, mi smo vam poslali neke predloge kazalnikov ali pa kriterijev, po katerih lahko določite ali pa prepoznate te posamezne študente z manj priložnostmi. Medinstitucionalni sporazum oziroma obrazec za medinstitucionalni sporazum z partnerskimi državami bo vseboval tudi razdelek, kjer boste lahko v bistvu opredelili te zadeve vezane na študente z manj priložnostmi, kar pomeni, da moj nasvet bi bil v bistvu, da vi delite z njimi te kriterije, katere vi imate in da vam oni pač povejo, a je to nekaj, po čemer lahko tudi oni identificirajo posameznike, da se pač to zapiše tudi potem v ta sporazum, na kakšen način bojo, kaj bojo te kriterije in tako naprej. Se pravi, vi boste z tem sporazumom jih nekako zavezali, tako kot jih zavežete k spoštovanju ECHA načel, tudi k spoštovanju v bistvu teh kriterijev, prepoznavanju teh posameznikov. Oni bodo morali v bistvu poskrbeti za to, da imajo vsa dokazila in v prvem koraku bi jaz rekel, da vi tudi če ste prijavitelji, ne potrebujete oziroma ja, ne rabite v bistvu zbirati teh dokazil, jih morajo oni, ampak v primeru pa, da pač vas izberemo za desk check, pa potem, ne vem, pač
slučajno ravno to mobilnost za pregled dokumentacije, pa pač boste prosili partnerja, da vam pošlje tudi ta dokazila in nam jih potem posredovali in se bo to pogledali. Ok, dobro, hvala. Mislim, po moje se bomo vsi skupaj tu nekako učili, kako se tega najbolj sistematično loti, ampak jaz bi rekel nekako, da bi začeli na ta način, potem bomo pa videli, kako bo to v praksi šlo. Mm-hmm. Okay. Verjetno boste pa vi znali povedati najbolj, kaj pa se boste s tem. Ja. Ok. Še kakšno vprašanje? Aljoša? Mikrofon še. Hvala, ja. Prej ste omenili tudi razpon zneskov za Slovenijo in me sam zanima, če so v bistvu zneski enaki, kot so bili v kreditni mobilnosti za prejšnje leto. Se pravi, za outgoing 700, za incoming 800, za študente pa 140 za osebe, incoming pa 180 za outgoing. Sam to me zanima. Iskreno na pamet ne vem, ampak je v vodniku napisano. Ne, se v vodniku je napisano, ne, sam se mi zdi, da tiska ste vi napisali, 800 je. 700 in 900, da je prav specifično za Slovenijo ostaja isti zneski. Ne, ja, za Slovenijo je 700 pa 800, ja. Tako je, pa za stav pa verjetno 140 pa 180, ne. Se sam preverjam za te, ker sem bi sam malo presenečen, da ste razpon napisali. No. Se ni razpona, ne. Ne, ni razpona. Razpon je vzeti pač na splošno za vse programske države. No. Okay. Ja. Še eno vprašanje, čist kratko. Zdaj ste rekli, da boste tudi v prihodnjih dneh pripravili še nek dodaten dokument. A lahko pričakujemo še kakšne dodatne omejitve na nacionalni ravni? To smo bili bolj vajeni iz K171, pardon, iz kreditne mobilnosti. Zdaj zanima, če še kaj dodatnega lahko pričakujemo ali ti spovodniku ne. Ne, to, kar je po vodniku, bo v bistvu ta dodaten dokument bo tokrat vseboval samo v bistvu proračun in pa podobno besedilo, kar se tiče razdeljevanja sredstev. Se pravi, še vedno se bomo šli tistega po odstotkih, a ne doseženih, ko smo imeli razrede. Okay. Se pravi, glede na doseženo število točk, se bo potem razdeljevalo sredstva, pa glede na te prioritete. Ne bomo pa posebej omejevali nobene regije, ki ima pod 60 tisoč evrov, ker se nam zdi, da zaenkrat to ni potrebno ali pa izkušenj ni bilo zasledi, da bi bile te regije toliko zaželjene, da bi bilo treba karkoli omejevati. No. Sam še izkoristil še za eno vprašanje, ki sem jih navezi. Prej ste omenili, da ne boste za podsaharsko Afriko upoštevali omejitev, kot so navedene v vodniku, se pravi tudi tistke 8% za posamezno državo. Bo pol tudi to zunanje ocenjevalce vedeli, da ne bomo pol dobili kakšnega komentarja, da nismo... Ja, pa tudi, tega. Ne, pa se ocenjevalci tega načeloma, mislim, to se ne tiče ocenjevalcev, no, te geografske prioritete. To se tiče samo nas kot nacionalne agencije, pač ko v fazi razdeljevanja sredstev. Ocenjevalci pa ocenjujejo v bistvu vsebino. Okay. Hvala za enkrat. Prosim. Gospa Klara, kaj točno mislite z vprašanjem, kakšne so te odhodne omejitve? Ja, pozdravljeni. Jaz nisem čist dobro razumela, se upravičujem, ker ne poznam toliko dobro, ker ste omenjali te omejitve odhodne mobilnosti študentov, pa nisem čist dobro razumela, kaj to točno pomeni. Ok. Se pravi, zdaj, če pogledava, vidimo na tem mojem slajdu seznam držav, ne, iz različnih regij. In vse države, ki so napisane s črno barvo, v te države grejo iz Slovenije lahko samo študent, doktorski študent, spravo študenti na tretji stopni. To je ta omejitev. A ja, se pravi, jaz ne moram organizirati za master študente, če imam črno državo. Tako. Za vaše.
lahko jih pač dobite, se pravi iz teh držav k vam. A lahko pa pridejo k nam? Tako, se pravi dohodne so možne. Lahko pa pač se institucija odloči, da porabi tista sredstva, ki jih ima v okviru K131, se pravi 20% sredstev celotnega proračuna za K131 za tisto razpisno leto, vi lahko porabite za mednarodno dimenzijo, a ne? In tu pridejo upoštev tudi odhodne mobilnosti študentov na prvi in drugi stopni. Tako da pač lahko se ta luknja pokrije iz tam. A, tako, super. Najlepša hvala. Prosim. Imamo še kaj na tej točki, na karkoli do sedaj povedanega? Ne? Ok, potem gremo naprej. Sam še preverim za chat. Ne, ni bilo nič. Ok. Kar se tiče prijavnega roka, velja enako kot za K131, se pravi, rok za oddajo je 23. februar ob 12. uri, prijavnica se odda v elektronski obliki, se pravi preko spletne strani. Res toplo, tudi jaz priporočam, da ne čakate na zadnji dan, predvsem glede na izkušnje vseh nas do sedaj, da zadnja leta orodja ne delujejo najbolj zanesljivo in se res ne bi želeli, da bi zaradi kakšnih tehničnih težav komu od vas ne uspelo oddati pravi čas vloge. Se pravi, najdete jo na tem spletnem naslovu. Osnutke lahko shranjujete kar v okviru spletne strani oziroma v okviru vašega profila in pa upoštevala se bo prijavnica, ki bo dana zadnja pred iztekom roka. Se pravi, če jih boste oddali večkrat, se vedno upošteva tista, ki ste oddali na zadnje. Zdaj pa morda na kratko vseeno se dotaknimo tudi vsebine prijavnice, ker tudi tu je kar nekaj sprememb. In sicer smo na podlagi vseh vaših povratnih informacij in inputov, in pa tudi v bistvu z nacionalnih agencij, nacionalne agencije uspele doseči in prepričati Evropsko komisijo, da smo prišli iz državnega v bistvu pristopa, se pravi pristopa po državah na regijski pristop, se pravi sedaj boste prijavljali mobilnosti glede na regijo, kar pomeni, da boste tudi v bistvu temeljevali sodelovanje s to regijo posamično in ne več za vsako državo posebej, se pravi, bo tega pisanja morda manj. Vseeno bo potrebno tudi znotraj regije navesti tiste države, za katere se prijavljate in potem mobilnosti za vsako državo posebej, ampak pač tega vsebinskega pa ne bo potrebno navajati potem za vsako državo posebej. Prešli smo tudi iz 4 kriterijev na 3 kriterije. Se pravi, če se morda spomnete tisti, ki imate izkušnje s predhodnim programom, tam smo imeli relevantnost strategije, potem je bilo kakovost sodelovanja, potem kakovost implementacije in pa učinek in diseminacija. Mi smo v bistvu druga dva, se pravi drugi in tretji kriterij združili sedaj in sicer v prvi kriterij in to je kakovost projektne implementacije in sodelovanja s partnerji. In to je tudi kriterij, ki ga boste v bistvu v prijavnici utemeljili samo enkrat in se bo nanašal na celoten projekt. Se pravi, kaj to pokriva? To pokriva v bistvu na kakšen način imate oziroma boste imeli urejeno sodelovanje z vašimi partnerji, se pravi, kdo bo za kaj zadolžen, kako bo potekala komunikacija, kako si boste razdelili sredstva, kdo bo skrbel za financiranje in tako naprej. In pa potem sama implementacija projekta, to se pa nanaša v bistvu na vaš odnos do udeležencev, se pravi na kakšen način jih boste informirali, na kakšen način boste izpeljali izbor udeležencev, kako jih boste pripravili, spremljali med mobilnosti in potem kako tudi priznavali te njihove upravljene aktivnosti. Potem pa imamo relevantnost strategije, mogoče še to, ja, vreden bo 40 točk, ta prvi kriterij. Potem relevantnost strategije je prav tako vreden 40 točk, tega bo pa potrebno potem utemeljiti na ravni regije, se pravi, naprimer, zakaj zdaj želite vi sodelovati Zahodni Balkan, ker je to naprimer pač vaša
prioritetna regija tudi v vaši strategiji internacionalizacije in se potem navezujete na to, seveda pa ne pozabite na, na vidik partnerjev, ne, tudi. In pa učinek in diseminacija ostaja tako kot prej in bo prav tako na ravni regije, se prav za vsako regijo posebej boste to opredelili in bo pa vreden 20 točk. Mogoče še to, se pravi, da bo projekt sploh upravičen za sofinanciranje, bo potrebno vse skupaj doseči 60 točk ali več in pa za vsak kriterij več kot pol točk ali vsaj pol točk. Se pravi, za prvega 20 točk, za drugega 20 točk in za tretjega 10, ne vsaj. Ampak zdaj, pol to v praksi pomeni 50 točk, kar pomeni, da še vedno ne dosegate 60 točk, se pravi, bo potrebno malo več pri vsakem kriteriju. Poleg tega se bo, se pravi, če boste prijavljali na primer Zahodni Balkan, se bo skupno število točk seštelo na ta način, da se bo pogledalo, koliko ste dobili za prvi kriterij na ravni projekta, ne, ne vem, na primer, če bo to 25 točk, potem pa pač, koliko ste dobili za drugi in tretji kriterij, prav za Zahodni Balkan. In se bo to seštelo in bo to veljalo, okay, za ta tako imenovani manjši projekt znotraj tega prijavljenega projekta. Ne. In v resnici tudi pomeni, da če pri prvem kriteriju ne dosežete vsaj 20 točk, je v bistvu cela projektna vloga padla v vodo, a ne? Medtem ko, na primer, če pri enem od drugih dveh kriterijev ne dosežete minimalno 50 točk, pa pade samo v bistvu za tisto regijo zadeva v vodo, medtem ko se za ostale regije še vedno upošteva. Mogoče na prvo slišanje malce kompleksno, zato bom spet odprl prostor za vprašanja. Aljoša? Ja, jaz bi samo vprašal, če bo mogoče tudi na voljo vodnik za ocenjevalce, tako je bil v kreditni mobilnosti. Bo, ja, je v pripravi. In tudi pričakujemo nekje januarja, da bo objavljen, kjer bodo podrobno utemeljeni, se pravi tudi pod kriteriji za vsakega od teh kriterijev. Do's and don'ts letos še ne bo, ne, ja, po vsej verjetnosti. Glede na to, da pač gre za nek nov pristop, se nam ne zdi smiselno tistih prejšnjih nekako prevajati, ker je zelo težko predvideti, ne, kaj bojo tisti do's and don'ts, ta pravi. Bomo pa poskusili v bistvu ravno ta navodila za ocenjevalce nekako tako pripraviti, da bi služili kot vsaj do's, a ne, brez don'ts. Hvala. Ok. Še kdo? Bibi? Ja, a se mogoče ve, koliko je omejitev znakov v prijavnici za posamezen sklop? Po moje, če greste že zdaj v prijavnico, ko so že na voljo, se vidi not. Ja. Okay. Mislim, da je. Za ta prvi del, a lahko jaz kar povem, za ta prvi del, ki je na ravni projekta, je 12 tisoč znakov, za druga dva pa 10 tisoč. Okay, kar je tudi povečanje glede na prejšnje. Ok, Pija? Ja, hvala. Ne, glih zaradi teh regij, ki ste na koncu nekaj razložili, ne? Kaj to pomeni, če sem prav razumela? Se pravi, mi lahko prijavimo projekt s različnimi regijami, ne? Ali državami s različnimi regijami. Mogoče smo slabo ocenjeni v zvezi s neko regijo, to ne pomeni, da ne bomo dosegli financiranje za drugo regijo. Ali je tako? Jaz si mislim, ali da sem napačen. Ja, samo prvi kriterij, se pravi kakovost projektne implementacije in sodelovanja s partnerji, se nanaša na celotno prijavnico. In pri temu morate doseči vsaj 20 točk, da sploh karkoli drugega lahko dobite odobreno, ja. Ampak če pa zdaj vi, na primer, za, ne vem, Latinsko Ameriko
Tako, dobite ja. Relevantno strategije ocenjeno 19 točk, imate pa prvi kriterij vseeno 25 točk, vam bo pač padla samo Latinska Amerika v vodo, še vedno bomo pa, ker ste prijavili tudi Zahodni Balkan, naprimer, ocenjevali Zahodni Balkan, pa boste lahko tam financirani, ne? Aha, če boste pač dosegli zadostno število točk. Razumem, ok. Se pravi, hkrati bi lahko, mislim, recimo, hočemo sodelovati s to regijo, s tretjo regijo, deveto regijo in deseto regijo, recimo, ne? In seveda, tam moramo na tist prijavi, moramo potem pa sodelovati s kakšnimi konkretnimi inštitucijami v teh regiji. Ali je tako? Ali lahko samo z eno inštitucijo in potem s to inštitucijo potem, recimo, a ne, naredimo en projekt, ker tudi ta partnerska inštitucija ima neki sodelovanje že z regijami, ki mi sploh nimamo še, ne? Ampak nas zanima. To tudi razvijete. A je tako lahko? Ne, enako kot je do sedaj veljalo, boste morali navesti tudi institucije, Institucije, ste sodelovali. In tudi v vsaki države, regiji. Okay, ja. Okay. In boste pač omejeni na te države. Bo pa možno v bistvu, se pravi, če vi prijavite znotraj Zahodnega Balkana, Bosno in Hercegovino in Albanijo in dobite oboje odobreno, pa boste lahko prenašali sredstva med tema dvema državama, naprimer, kar do sedaj ni bilo mogoče. Razumem. Ok, v isti regiji lahko potem, a ne, kakšne, ja, ok, dober, dober. Ok, super, hvala. Prosim. Ok, se mi zdi, da nekaj v četu. Aha, neč, sam zahvala, ok. Še kdo, kakšno vprašanje? Se pravim, januarja bomo organizirali še eno srečanje, ravno bolj na temo prijavnice in same vsebine, kjer upam, da bomo imeli že, oziroma bomo počakali, no, da imamo mogoče že tudi ravno ta vodnik za ocenjevalce, da gremo skupaj skozi potem te podkriterije in vsebinsko nekako se pogovorimo, pa da vam damo lahko tudi mogoče nasvete, kaj je smiselno, kje napisati, a ne, pa utemeljiti. Na kakšen način. Ok. Pija, imate vi roko še odprej gor? Ali, aha, ok. Prav. Potem samo še časovnica, kar se tiče projektnega cikla K171. Kot omenjeno, rok za oddajo prijavnice je 23. februar, potem bo sledil tehnični pregled, ocenjevanje in izbori, nekje do junija računamo, začetek projektnega obdobja, kot smo nekako že navajeni, s 1. avgustom, trajanje projekta pa je možno dvoletno ali triletno, glede na to, kar boste označili v sami prijavni vlogi. Tako, še nekaj podatkov, kar se tiče na tehnično pomoč, če bojo kakršnekoli tehnične težave s prijavnicami, se obrnite na naš naslov tehnična.pomoč@afnacmepius.si. Pri vsebini, seveda, prvi vir, vodnik za prijavitelje, drugače so pa tudi z Majo na voljo na teh naslovih. Kot omenjeno, vodniki za prijavitelje so objavljeni na naših spletnih straneh, prav tako so objavljene že prijavnice, vas pa vabimo, da spremljate tudi naš Facebook profil in pa novičnik, pa na YouTube kanalu si lahko pogledate naš podelitev jabolk kakovosti iz letošnjega leta. Ja, mogoče še tale opozorila, dejte res ponovno realno načrtovati svoje potrebe, a ne, predvsem tudi še vedno smo na žalost v obdobju pandemije, kaj bo mogoče nekako realizirati. Bi pa vseeno nekako apeliral, da pri določenih regijah, sploh tistih z več sredstvi, morda bodite malo bolj drzni in malo bolj optimistični. Tudi kar se tiče same podsaharske Afrike, vam že sedaj obljubim, da tudi če boste prijavili več in potem realizirali manj zaradi nekih objektivnih razlogov, kot je naprimer težave pri pridobivanju viz ali pa
kar vemo, da so pač izzivi pri sodelovanju z afriškimi državami, bomo to upoštevali pri ocenjevanju končnih poročil. Sedaj nam je nekako vsem v interesu, da poskušamo pač čim večji delež sredstev razdeliti, a potem se bomo pa skupaj nekako trudili, kako jih tudi realizirati oziroma porabiti. Ne. Tako da, kar se tega tiče, morda malce več poguma, je pa seveda smiselno, da pač sprejmete znotraj institucij neke strateške odločitve, kaj in s katerimi regijami, predvsem pa državami, boste sodelovali. Se veste, še vedno pa velja tisto neko modro pravilo in navodilo, ki smo se ga skupaj naučili skozi prejšnje programsko obdobje, manje več, in pač strateško se odločiti res za države oziroma regije, ker ste potem tudi uspešnejši pri samih utemeljitvah in pa z doseganjem rezultatov oziroma številom točk pri prijavnicah. Dejte res v samo pripravo vlog vključiti tudi partnerje, predvsem z vidika, da vam da delijo z vami svoje strategije internacionalizacije, svoje cilje znotraj teh strategij, kako boste prispevali v bistvu tudi k njihovemu razvoju, da se že prej dogovorite, ne glede določenih zadev, kajti prav tako iz izkušenj vemo, predvsem iz nekako začetnih let akcije K107, da se je potem zatikalo pri podpisu medinstitucionalnih sporazumov, ker zadeve niso bile predhodno dogovorjene ali pa dogovorjene na dovolj visoki ravni, recimo. Ne. Kar se mi zdi, da se je zdaj to z leti precej spremenilo, ne, da se res lotevate teh projektov strateško, da imate v zadnji nekako že ali dogovorjene sporazume ali v bistvu dogovore na ravni rektorjev, vodij, institucij in tako naprej in posledično v bistvu tudi manj zapletov pri sami potem izvedbi projektov. Pa res prosim ne pozabiti priložiti podpisano častno izjavo, ker če je to razlog za tehnično zavrnitev, je potem velikokrat precej žalostno in slabe volje na obih stranih. Ne. Ok, pogledam še, če so kakšne vprašanja. Aha, gospa Vlaj, mogoče, če kar vprašate, vezano na medinstitucionalne sporazume. Ja, pri K171 bojo še vedno papirni verziji in pač klasične oblike. Ne. Sicer se pripravljajo posodobljeni obrazci, kot omenjajo. Ja, se to me je skrbilo, pardon, da kar upadam. Omenjali ste posodobljene obrazce, ampak zdaj se lahko podpisujejo običajni. Ja. Ja. Ma. Ok. Uh-huh. Potem še kdo? Kakšno vprašanje? Če ne, potem se vam bom zahvalil za pozornost. Ob tej priložnosti zaželel še lepe praznike. Upam, da si boste vzeli dovolj časa za počitek, da si spočijete in naberete novih moči in energije za pripravo prijavne vloge za K171 in pa vse ostale delovne obveznosti, ki vas čakajo. In pa se vidimo potem kot obljubljeno januarja. Tako da lepe praznike, lepo bodte, pa pazite na se. Nasvidenje. Nasvidenje. Dopust po